Obdobje na prehodu v 20. stoletje se je kljub številnim spremembam, ki so presenečale starejše generacije, zdelo počasno. Monarhija je dajala vtis večnosti. V začetku stoletja je izbruhnilo več kriz, ki so svet privedle na rob spopada. Vojaški strategi so pripravljali ofenzivno-obrambne koncepte in povečevali vojaško industrijo. Pod okriljem Habsburške monarhije v državi, ki se je od leta 1867 imenovala Avstro-Ogrska, so v zgodovinskih deželah na Štajerskem, Koroškem, Kranjskem, Primorskem z Goriško in v Istri dolga stoletja živeli tudi Slovenci. Monarhijo je od leta 1848 do svoje smrti 21. novembra 1916 vodil Franc Jožef I., ki je v svojem dolgem 68-letnem vladanju postal eden simbolov večnacionalne monarhije v osrčju Evrope. Njegova priljubljenost med prebivalstvom je naraščala in se spreminjala v očetovsko podobo kot metaforo urejenosti in tradicije. Ko je v ta vse navidezno mirni življenjski utrip udarla vojna, so se le redki zavedali njenega rušilnega vpliva in sprememb, ki jih je prinesla. Avstro-Ogrska je bila vojaško razdeljena na 16 korpusnih območij. Slovensko ozemlje je bilo vključeno v tretji korpus s sedežem v Gradcu. Naborni sistem je bil organiziran teritorialno. Polke so sestavljali vojaki iz posameznih območij, moštva polkov pa so odražala narodno strukturo mobilizacijskih okrajev. Nekateri med njimi so bili tako povsem slovenski. Za domače vojake kranjskega 17. pehotnega polka je bilo tako med prebivalci uveljavljeno ime Kranjski Janezi. V Ljubljani so imeli svoj štab in dopolnilni bataljon, vojna pa jim je skvarila praznovanje ob stoletnici prihoda v Ljubljano. Prestolonaslednik nadvojvoda Franc Ferdinand in njegova žena češkega rodu Sofija Hohenberg-Hotek sta za ogled manevrov in obisk Sarajeva nesrečno izbrala 28. juni 1914, srbski narodni praznik Vidovdan. Streli Gavrila Principa so bili za cesarski par usodni. Atentat je med prebivalci slovenskih dežel in širom monarhije sprožil ogorčenje. Mesta so razobesila črne zastave, širila so se domoljubna čustva. Bližajoče se vojne, nepričakovanih razsežnosti ni bilo mogoče ustaviti. Jo je sploh kdo poskušal? Na Avstro-Ogrsko vojno napoved Srbiji je Rusija odgovorila konec julija s splošno mobilizacijo. Tako je spor med Srbijo in Avstro-Ogrsko iz navidezno lokalno omejenega spora postal mednarodno vprašanje. In kljub poskusom, da bi krizo rešili s političnimi sredstvi, je bila vojna neizbežna. Plaz mobilizacij in vojnih napovedi je zajel Evropo, v kateri so začele ugašati luči, kot je tragično posledico neuspeha diplomacije označil britanski zunanji minister Edward Grey. Z začetkom vojne se je politično življenje v monarhiji umaknilo vojni propagandi. Državni zbor je bil razpuščen, strankarsko življenje je bilo skrbno nadzorovano, nato je povsem zamrlo. Mnogi Slovenci so bili internirani, med njimi ljubljanski župan Ivan Hribar, in izražanje narodnih čustev se je umaknilo iz javnega življenja. Vzdušja ob začetku vojne se spominja Jože Hameršak, ki je pozneje tudi sam odšel na bojišče. Cesar Franc Jožef je izdal manifest narodom Avstro-Ogrske. Začetek vojnih operacij je pričakovati vsak čas. Dunajska vlada navdušuje narode z raznimi manifesti.
Vsak dan lepijo po Ljubljani nove lepake, naperjene proti Srbiji. Ulice so vedno bolj polne, stalno se vršijo burne demonstracije, ljudstvo je popolnoma ponorelo. Išel je ukaz, da se postavljajo straže na železniških progah. Vse državne ustanove, kot so železnica, pošta, banka, je prevzela vojaška oblast. Ljudstvo je mislilo, da bo Avstrija kar pohodila Srbijo. Vsi smo pričakovali, da bo vojna kratkotrajna in majhna. A zmotili smo se. Izbruhnila je svetovna vojna. Hodili smo na glavno železniško postajo, odkoder so odvažali razne maršbataljone na daljni jug. Vojaki so bili ovenčani šopki, kakor da odhajajo na kakšno ohcet in ne v vojno. Ko smo nekoč pasli radovednost na železniški postaji, nepričakovano pripelje vlak Rdečega križa s prvimi ranjenci. Ko so ljudje to videli, so postali zamišljeni in ni bilo več prejšnje razposajenosti in navdušenja. Na slovenskem ozemlju je bilo v prvem letu vojne vpoklicanih od 30 do 35 tisoč vojakov. Pehotni polki, v katerih so večinoma služili Slovenci, so bili del 3. korpusa, ki je leta 1914 odšel na vzhodno bojišče proti Rusiji. Avgusta je avstro-ogrska vojska sodelovala v obsežnih spopadih v Galiciji, kjer je bila v težkih bojih zdesetkana. Naše čete so šle naprej kot teleta v klavnico, brez glave, brez vodstva. Prej smo vedno mislili, da pojde vse tako v redu, kot je šlo na vežbovališču in ob paradah. A zdaj je padalo vse na vzkriž, zvijalo se v krvi, ječalo, skrivalo se, bežalo, vse na vzkriž je treskalo, žvižgalo, frčalo. Gališke poljane so zakrvavele. Take vojne si nismo predstavljali in o tem nam niso nikdar pravili naši oficiri. Se je spominjal Ivan Matičič iz 27. domobranskega pešpolka, pozneje preimenovanega v 2. gorski strelski polk. Izkušnje prejšnjih vojn so vzbujale upanje, da bo vojna kratka. Srečanje preživelih strateških konceptov napada s sodobnim orožjem je povzročilo, ne le da se pričakovanja niso uresničila, temveč da so značilnost vojne postali strelski rovi, v katerih so množice vojakov izgubljale življenja. Tla so razrita in poteptana. Kamor se ozremo, sami mrtveci. Na nekaterih mestih so nametani drug na drugega, naši in Rusi. Vsi lepo složno skupaj. Malo proč od kupa mrtveca top. Zraven par razmesarjenih konj, med katerimi so razmetane razcefrane umazane cunje, ki pokrivajo čudno črno-rdečo sesekljano zmes, zgneteno iz blata in mesa brez vsake oblike. Avstro-ogrska vojska je bila prisiljena v umikanje na obrobja Karpatov in Beskidov. Krasnik, Majdan Gologarski, Pšemisel in Gorlice so sinonimi vojne na vzhodni fronti ter krvavih poljan, o katerih lahko beremo številne pretresljive zapise v dnevnikih in spominih slovenskih vojakov. Med avstro-ogrskimi vojaki, ki so leta 1914 odšli na balkansko bojišče, je bil poleg posameznih slovenskih vojakov tudi bataljon celjskega 87. pehotnega polka. Ofenzivne operacije proti Srbiji so se začele 12. avgusta z načrtovanim kazenskim pohodom pod poveljstvom generala Oskarja von Potjoreka. Avstro-ogrska vojska je bila poražena in se je bila prisiljena umakniti. Razmere na balkanskem bojišču so se spremenile z vstopom Bolgarije v vojno proti Srbiji. Skupna avstro-ogrsko-nemško-bolgarska ofenziva oktobra 1915 je srbsko vojsko prisilila v umik proti Albaniji. V premikajočem se zaledju je bilo civilno prebivalstvo pogosto prepuščeno vojaškemu nasilju in naglim vojaškim sodiščem, ki so za svoje neuspehe krivili domnevne vohune in domačine, sovražne prodirajoči vojski. Srbija in Črna gora sta bili poraženi.
Prostovoljec Josip Jeras se je spominjal umika srbske vojske. Ob straneh ceste gazijo globoko blato razcapani, premočeni, gladni begunci. Zdi se, da cesti ni konca. Noge se pogrezajo včasih do kolen v blato. Vse je tiho. Nihče ne govori. Vsak je zaposlen sam s seboj in kdo ve, kakšne so njegove misli. Srbska vojska se je ob pomoči antantnih ladij ob številnih žrtvah umaknila na otok Krf in se pozneje s pomočjo antantnih vojaških enot, francoskih in angleških, ponovno organizirala, oborožila in odprla bojišče na severu Grčije, imenovano po Solunu. Nastal je bojna nož, umolknili so topovi, potihnile so puške. Slišalo se je le hropenje in težko dihanje onih, ki so hoteli naprej. Dolgi bajoneti so se bliskali na puškah. V tem hipu so zagrmele bombe. Težak siv dim je zakril vrhove kajmak čelana. Tedaj so napolnili ozračje umirajoči klici. Lomile so se kosti. V meglo je bil zavit ves ta grozni krvavi prizor. Tako se je kajmak čelana spominjal prostovoljec Vitomir Feodor Jelenc. Oblikovala se je frontna črta, ki se do jeseni 1918 ni več bistveno spreminjala. Na podlagi londonskega sporazuma, ki je kraljevini Italiji obljubljal tudi obsežna avstro-ogrska ozemlja, je ta 26. aprila 1915 pristopila k zvezi. Kraljevina Italija je v začetku vojne ostala nevtralna. Spretno diplomatsko politiko in pogajanje z obema stranema je želela z vstopom v vojno izpolniti svoje ozemeljske zahteve. Tajni del londonskega sporazuma je določal, da bodo Italiji po končani vojni pripadli Tridentinska, Južna Tirolska, Trst, Goriška in Gradiščanska, Istra do Kvarnerja, otoka Cres in Lošin, deli Dalmacije, ter nekatera druga avstro-ogrska ozemlja, na katerih so živeli Slovenci in Hrvati. Njena obveza je bila, da v mesecu dni po podpisu pogodbe napove vojno in odpre bojišče proti Avstro-Ogrski. 24. maja 1915 je Italija napovedala vojno Avstro-Ogrski. Nova, jugozahodna italijansko-avstro-ogrska frontna črta je potekala od prelaza Stelvio na italijansko-švicarsko-avstrijski tromeji prek Dolomitov, Karnijskih in Julijskih Alp do Tržaškega zaliva v Jadranskem morju. Avstro-ogrska vojska se je v Posočju umaknila stare avstrijsko-italijanske meje na lažje branljive gorske položaje. Ob reki Soči se je tako oblikovalo več kot 90-kilometrsko bojišče. Poveljstvo na avstro-ogrski strani je bilo dodeljeno generalu Svetozarju Borojeviču von Bojni. Poveljnik italijanskih sil je bil general grof Luigi Cadorna. Na soškem bojišču je od maja 1915 do oktobra 1917 potekalo 11 italijanskih in ena skupna avstro-ogrsko-nemška ofenziva, ki je fronto premaknila na reko Pjavo. Najbolj krvavi boji z največ žrtvami so bili na južnem delu bojišča, na Krasu, kjer je potekala glavna smer napadalčevega pritiska, ki se je želel prek postojnskih vrat prebiti v notranjost monarhije, zasesti želena ozemlja, med drugim tudi Trst in Gorico, ter izločiti Avstro-Ogrsko iz vojne. Položaji so se v 11 ofenzivah kljub velikemu številu mrtvih le malo spreminjali. Za vsak kos kraške zemlje so v nezaustavljivem plesu smrti in nasilja padle množice napadalcev in branilcev. Na nekaterih ključnih delih bojišča, kjer je bil pritisk napadalcev najhujši, so položaje od prvega leta vojne držali vojaki slovenskih polkov. Mi smo šli v Opatje selo, kjer je bilo doma še polovico ljudstva, od tam pa po noči na Devetake in na vročo dobrodobsko planoto. Naši desni sosedje so bili 87. celski polk in so imeli ravno tako grd položaj, ravno tako bedna kritja pod planoto tik nad Sočo.
Tam, od opatjega sela, je prihajal na pomoč 10. marš bataljon 17., ki je prihitel prav iz Ljubljane. Ves popoldan je cepal mož za možem v presledkih 20 korakov oškropljen šrapneli. Se je bojev na Krasu spominjal Ivan Matičič iz slovenskega 27. domobranskega pehotnega polka. Ležimo na trebuhu in Italijani nas pobijajo s svojimi granatami. Dozdeva se nam, da nas bodo popolnoma uničili, še preden bomo katerega izmed njih zagledali. Je pisal slovenski vojak celjskega polka. Branilci so bili zaradi gorskih položajev v strateško ugodnejšem položaju, čeprav so bili številčno šibkejši in jim je primankovalo prepotrebnega vojaškega materiala in orožja. Obrambni položaji so bili pogosto le zasilno utrjeni. Že prenos materiala pa je kljub pospešeni gradnji komunikacij v zaledju zahteval nečloveške napore. Dobrdob, Šmihel, Fajti hrib, Škabrijel, Sabotin, Krn in Batognica so le nekatera območja, ki so po krvavih in neusmiljenih bojih za vsako ped zemlje ostala v kolektivnem spominu napadalcev in branilcev. Motivacija slovenskih in drugih slovanskih avstro-ogrskih enot je bila mnogo večja kot na vzhodnem bojišču. Se so ob Soči branili svoje domove in domovino. Z območja bojev sta obe strani izselili civilno prebivalstvo. Vojna je postajala iz dneva v dan hujša. Topniški strelki so vedno pogosteje padali na našo planoto. Takrat so nam ukazali odhod. To je bilo konec avgusta 1915. Vojaške oblasti so nam povedale, da bo naša odsotnost od doma kratkotrajna, kvečemu za 3 tedne. Zato smo sabo vzeli le najnujnejše. 80.000 Slovencev se je umaknilo pred vojno in odšlo v begunska taborišča v notranjost Habsburške monarhije in kraljevine Italije. Preživeli pregnanci se kljub izjemno dobri organizaciji in skrbi begunskih taborišč Štajnklam, Vagna pri Libnici in drugih spominjajo po lakoti, ki jo je povzročila prehrambna kriza v monarhiji in z njo povezanimi boleznimi ter veliko umrljivostjo otrok. Prodiranju proti Južni Tirolski se je italijansko poveljstvo pod vodstvom generala Luigija Cadorne odpovedalo zaradi vojskovanju nenaklonjenega visokogorskega terena in dobro utrjenega obrambnega sistema, ki je vključeval vrsto dobro oboroženih zapornih trdnjav na ključnih točkah bojišča od švicarsko-italijansko-avstrijske tromeje do Bovca. Del tega utrjenega sistema so bile tudi predelska trdnjava ter trdnjavi Herman in Kluže. Obrambo na avstro-ogrski strani je vodil general Franz Rohr. Ob začetku italijanskega napada so obsežno območje visokogorskega tirolskega bojišča varovale sorazmerno šibke oborožene enote, ki so vključevale mnoge črnovojniške, rezervne in prostovoljske bataljone. V sestavo Rohrove skupine so prišli tudi pohodni bataljoni polkov z območja Graškega korpusa, torej moštva iz slovenskih nabornih območij. Tako so med branilci južnotirolske obrambne črte imeli pomembno vlogo pripadniki 17., 47., 87. ter vojaki 2. gorskega strelskega polka. Maja 1916 je Avstro-Ogrska skušala z ofenzivno operacijo kot kazensko ekspedicijo na širšem območju tirolskega bojišča uresničiti grožnjo, ki so se je italijanski vojaški načrtovalci zelo bali. A do večjih premikov frontne črte ni prišlo. Smrt cesarja Franca Jožefa in atentat na ministerskega predsednika grofa Šturka sta naznanjala konec monarhije, ki jo je do njenega razpada vodil zadnji habsburški vladar Karl.
Cesar Karl je maja 1917 znova sklical Dunajski parlament. Slovenski, hrvaški in srbski poslanci, združeni v tako imenovani Jugoslovanski klub, so sestavili izjavo, v kateri so izrazili svoje zahteve po avtonomistični preureditvi monarhije pod Habsburškim žezlom. Izjavo, imenovano Majniška deklaracija, je 30. maja 1917 v državnem zboru prebral dr. Anton Korošec. V Posočju je avgusta 1917 potekala 11. največja italijanska ofenziva, ki je na Banški planoti ogrozila izčrpane avstro-ogrske branilce. Zavest, da še ene takšne ofenzive ne bo mogoče zdržati, je vodila k odločitvi o skupni avstro-ogrsko-nemški ofenzivi. V zavetju noči so v zgornje Posočje pripeljali velike količine vojaškega materiala. V zgodnjih jutranjih urah so se oglasili topovi in 24. oktobra 1917 se je na območju med Tolminom in Bovcem začela ofenziva, imenovana Zvestoba v orožju, Waffentreu, ki je zaradi uspešnega preboja fronte prišla v zgodovino kot čudež pri Kobaridu. Do začetka novembra je premaknila fronto z slovenskega ozemlja prek reke Tilment in se nadaljevala s predorom vse do reke Pjave. Vendar pa sem prišel v Kobarid, ko je bila še noč. Vsled dežja in megle se skoraj nič ni videlo. Na trgu sem nejasno razločil gručo ljudi, prve civiliste na osvobojenem ozemlju. Živahno so gestikulirali in se razgovarjali. Prišel sem bliže in sem jih ogovoril in pozdravil slovenski. Kot okameneli so obstali ob mojem nagovoru, potem pa, ko so se prepričali, da govorim čisto slovenščino, navdušenja ni bilo konca ne kraja. Kolikor bolj se je bližal konec vojne, bolj so bile v vojni sodelujoče države gospodarsko in človeško izčrpane. To se je kazalo v pomankanju osnovnih potrebščin in hrane. V vojaških enotah so se zaradi številnih smrtnih žrtev in invalidov širili splošno nezadovoljstvo, upori in dezerterstvo. Kritično stanje države so med drugim naznanjali upori vojaških polkov. Odmevni so bili upori slovenskih vojakov v nadomestnih bataljonih, maja 1918 v Judenburgu, 17. pehotni polk, Radgoni, 97. pehotni polk, Muravu, 7. lovski bataljon in pozneje tik pred koncem vojne za frontno črto v Kodrojpu, 2. gorski strelski polk ter upori mornarjev v Boki Kotorski in Puli. Frontna črta, oblikovana na Pjavi, se vse do konca vojne ni več spreminjala. Neuspešna junijska ofenziva je le povečevala nezadovoljstvo in oktobra 1918 je Avstro-Ogrska začela razpadati. Razmere na bojišču ob Pjavi je opisal Ivan Matičič, ki se obdobja, ko je bil svojim drugim gorskim polkom na rezervnih položajih ob Pjavi, spominja potem, da je pritisnil glad, kakršnega nismo še občutili. Iskali smo koruznih strokov po puščenih njivah, pobirali koruzno zrnje, tolkli si ga v granatnih lupinah in si na ta način pripravljali debelo moko za polento. Ves polk je pel to žalostno pesem, ker sicer bi bili tiste dni poginili od gladu, kajti zaloge so pošle. Agonija armade se je nadaljevala do konca oktobra, ko je prišel dekret o razpustitvi fronte in je bilo 3. novembra podpisano premirje, ki je zaradi italijanskih zahtev začelo veljati šele 2 dni pozneje. V tem obdobju je mnogo slovenskih vojakov prišlo v italijansko ujetništvo, iz katerega so se nekateri vrnili šele v naslednjem letu in pozneje. Glavnina avstro-ogrskih vojakov, naveličanih vojne, se je po razsulu Pjavi v prvih 2 tednih novembra vračala domov. Takrat so bile ceste napolnjene z vojaškimi kolonami. Ob cestah so ostajali kupi odvržene in zapuščene vojaške opreme, različne nesnage in konj. 29. oktobra je bila na Kongresnem trgu v Ljubljani velika manifestacija, na kateri so prebivalci pozdravili mir in nastanek nove države.
Po sklenjenem premirju je italijanska vojska prestopila pred vojno avstro-ogrsko-italijansko mejo. Na ozemlju Avstro-Ogrske so nastale nove države. Avstrija, Češko-Slovaška, Madžarska, Poljska ter država Slovencev, Hrvatov in Srbov. V vsakodnevni propagandi je Avstro-Ogrska postala osovražena ječa narodov. V obdobju po vojni mnogim preživelim vojakom nihče ni prisluhnil, ko so skušali s pripovedjo osmisliti, deliti in pozabiti svojo nerazumljeno ter vse bolj osamljeno bolečino in svoj ponos. Takšen je bil tudi odnos do zgodovinskega spomina, ki se je le počasi spreminjal. Ciril Prestor, ki se prek Budimpešte vračal z balkanskega bojišča, je v svoj dnevnik zapisal. Se vozil iz Pragerskega proti Zidanem mostu, lačen in žejen. Še tema. Strašno streljanje na postaji. 8. novembra je ob 5. uri zjutraj prišel pred domačo hišo. Nisem mogel nobenega priklicati. Se ulegel pred prag in zaspal. Zjutraj me je zbudil hišni gospodar. Zopet doma. Konec trpljenja.